Dobrodošli v Showcastu. Moje ime je Petra Kalan in vi spremljate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantne vsebine. V svoji družbi danes pozdravljam dva mladeniča, ki imata za seboj že zavedljivo kariero kljub rosnim letom, predstavnika generacije Z, novi val, ki dokazuje, da se s trdim delom in velikimi sanjami lahko uspe. Z mano sta Kris in Bojan iz skupine Joker Out. Lepo pozdravljena. Živijo, hvala. Živijo. Lepo pozdravljena. Kako sta, v kakšnem obdobju življenja smo vaju ujeli? Pa ne vem, pri nas je bolj jesensko obdobje življenja, se mi zdi zdaj. Zaradi dežja, ki je vedno bolj pogost na okenskih policah, smo se preselili v studio, kjer ustvarjamo novo muziko. Tako da jaz verjamem, da bomo v kratkem poslušali vsi skupaj nov single in potem kar kmalu verjetno že kaj novega. Tako da jaz osebno imam zelo rad to obdobje, ko se začne spet ustvarjati, ko smo s fanti veliko skupaj v nekem drugem okolju, kakor je to koncertno okolje. Tukaj je potem še naš producent Žare Pak. Tako da, kaj pa vem, mene je to tako malo božično vzdušje, iskreno. Že slišimo kragulčke. Lock-in season se temu reče. Tako. Za vami je taka pestra, poletna turneja, zdaj ste pa malo zajeli zrak in je čas za ustvarjanje. Ja, zdaj smo imeli poleti, v bistvu kar pestro, 12-13 koncertov po Balkanu in po Evropi zares. Ful smo se imeli fajn, dobri koncerti so bili ful. Bil je letos prvič od Eurovizije bolj umirjen tempo, tako da smo imeli v povprečju en koncert na teden, kar je zelo doable in smo tudi ful bolj uživali v vsakem koncertu in tudi zdaj gremo, ker je bilo tudi malo časa za dopuste vmes, gremo veliko bolj sproščeni in rade volje nazaj v studio. Vam je z leti vse bolj pomemben ta oddih, pa da je časovni predah med projekti, med koncerti. Se poznajo leta že, čeprav niste nekaj stara, ne? Ja, se poznajo leta v bistvu ne kot, ne da bi rekel zdaj, da je to nek ful dolgotrajen proces leta ali pa naša starost leta, ampak v bistvu par let neprekinjenega dela. Se pravi dejansko par let brez kakršnega koli počitka za možgane. Ne. Zdaj, preden se zapodimo v nove projekte in pregledamo stare, me pa zanima, katere osebne predmete sta prinesla iz vsakega gosta. Prosim, če se malo skozi predmete predstavi, pa me zanima, kaj sta vidva prinesla. Avš ti prvi? Ja, jaz imam tukaj prstan, ki ga nosim vedno na svojem srednjem prstu desne roke, razen zdaj, ko sem ga dal dol, da ga pokažem. To je v bistvu prstan, ki mi ga je podarila babičina najboljša prijateljica in to je bil prstan njenega pradetka, tako da je že kar star prstan in mi je zelo ljub in je z mano doživel že marsikaj. Imaš občutek, da ti prinaša srečo, je to tak lucky charm? Absolutno je moj lucky charm. Zaenkrat mi gre v redu, tako da ga bom kar vrnil nazaj na prst. Naj ostane nevarno na prstu. Potem je nekaj, kar je vedno v mojem žepu in to je trzalca. Velik problem, ko se perejo hlače, ker se vedno opere še 12 trzalc in jih najdeš povsod po pravnem temu bobnu. Potem imam pa še tukaj en obesek za ključe, ki me spremlja v bistvu tudi vsakodnevno, to je, na obesku je Karija, naš prijatelj iz Finske. V bistvu ta obesek sem dobil enkrat od ene fenice in od takrat naprej ga nosim in vedno vem, kje so moje ključi tudi v temi, ker se tako zelo lepo osveti. Aha, se zasveti. Tako da, ja, v bistvu en tak spomin na vse, kar smo doživeli takrat naprej, glede na to, da se je s tistim Eurosongom res začelo eno tako našo burno obdobje. Tako da, evo, to je Jere. To je Jere. Kris, ti si prej dejal, da nisi preveč vezan na te materialne stvari, ampak da si vseeno nekaj izbrskal. To zdaj je ful zanimivo, da sem prišel tle, sem jaz nadu sem, pa jaz nisem vezan na materialne stvari. Kar sem jaz rekel je, da sem se malo namučil s tem, kaj prinesti kot svoje osebne predmete, ker pač razen ključev, denarnice in telefona, kar je za moje pojme nezanimivo, ne nosim veliko stvari vsak dan s sabo. Oziroma jih uporabljam doma, ampak sem pa na koncu res ugotovil, da ena izmed najpomembnejših stvari so moje slušalke.
Itak kot glasbenik pa zelo rad muziko poslušam, ampak mogoče še celo bolj pomembno pri temu je, da me vedno spremljajo na vseh turnejah, vedno kadar potujem. So noise cancelling slušalke in mi omogočajo spanec v najbolj ekstremnih okoliščinah, kadar tako lepo krčen ležim v kombiju, na letališču, na letalu. Vedno mi dajo uno dozo miru, ki jo potrebujem, da zaspim, tako da jih zelo, zelo cenim. Druga stvar je pa retro recorder notebook, v katero pišem kakšne ideje za pesmi ali pa tudi sam tako random to-do list ali pa ideje ali pa karkoli. Zato, ker mi je, ne vem, beseda ima večjo zavezo, če jo napišeš, kakor natipkaš. So kakšne zelo intimne misli tukaj not zapisane? Če bi preleteli. Verjetno ja, bi bilo kar beto tole brati na glas. Ne bi ene strani mogoče delil z nami. Kila paprik. Spisek za trgovino. Ta je po mojem zelo stara. Aha. Ja, retro. Zelo retro. Evo, tlele imam po mojem, evo, tole lahko pokažem, besedilo ne govorijo več o tem. En izmed parih komadov, ki sem jih jaz napisal za band. A to je to originalen? Vsi originalni govorijo več o tem, je... Ne, mislim, je to originalen, pač te Ja, zapisal. po mojem, mislim, tle na naslednji strani neki črta. Ja. Se spomniš, v katerem trenutku si dobil navdih, da si tole prelil na papir? Ja, bila je ena punca, ne. Tako ene 2018, sem bil v 4. letniku gimnazije, verjetno je bil en tak dan, kakor je danes, siv in deževen, ker ponavadi se vedno samo ob takih dneh spravim, kaj tazga pisati. Tako da verjetno nekaj tazga, ne vem pa specifično, kaj so bile okoliščine. Bojan, tudi ti si pisec številnih besedil. Kdaj so tisti najbolj inspiracijski trenutki, kdaj privre na dan največ besedil, idej? Največ idej definitivno privre na dan, ko je noč, prav privre na noč. Pa mogoče bi se kar strinjal s Krisom, da taki bolj turobni dnevi prinesejo z neko melanholijo več časa za razmislek. Ne nujno samo o melanholičnih pa žalostnih stvareh, ampak se mi zdi, da malo počasneje dihamo in živimo v takih dnevih, kakor takrat, ko se nam zdi, da moramo v tistih 13-14 urah svetlobe ujeti vse, kar nam dan ponuja. Zdaj, ko sem se pripravljala na ta intervju, ko človek pogleda vašo kariero, ne, skupine Joker Out, si reče, wow, ne. Kot da obstajate že 50 let, ne, pa da lovite prvo desetko, ne. Ko se vi zazrete zdaj, ko se mogoče že pripravljate na 10. obletnico, se vam zdi skoraj da neverjetno, kaj vse se je zgodilo v zadnjih letih? Kako dojemate to? Mislim, zdaj za našo starost v bistvu 9 let ni malo časa. Ne? Začeli smo v srednji šoli pri 16 letih večinoma in smo se nekako s tem bandom razvili iz nekih adolescentov v odrasle ljudi. Definitivno se strinjam s tem, da smo veliko dosegali in smo dosegali veliko več, kot bi si takrat nas 5 mulcev upali verjeti, da bomo dosegali. Ampak ne vem, meni se je zdelo vse precej organsko, iz stopnice na stopnico smo hodili, nismo skakali, kar se mi zdi zelo pomembno in se mi zdi tudi, da je razlog, da lahko danes še vedno vsakič, ko pridemo v prostor, imamo med sabo občutek, kakor da je še vse precej sveže in da smo še vedno z istim žarom tam noter, ne. Ja. Ostajate prizemljeni. Te kdaj je prevzela ta uspeh, no, ta prepoznavnost, ta slava, bi temu mogoče rekli lahko? Ne vem, jaz mislim, da do te točke noben od nas še ni pustil, da mu je zares to prišlo do živega, sploh ima okoli sebe še 4 ljudi, ki ga nazaj vleče, pa ne samo pač ostalih članov benda, ampak tudi če cela ekipa okoli nas vedno in ljudje in familija okoli nas, ki nas pač zelo prizemljujejo. Tako da jaz mislim, da nobenemu še ni prišlo do glave.
kaj sem hotel še reči, je to, da kaj je mogoče tudi dejstvo, mislim, kaj je neka stvar, ki nas drži nazaj, je vsakič, ko nekdo vpraša, kako gledamo nazaj na te stvari. Jaz vedno občutek, da bi rad odgovoril na to kot, ja, ok, gledamo nazaj, ampak je tako, da smo recimo na pol poti, ne vem, na Triglav ali nekaj, ki je že lep razgled, ful lep razgled, ampak je pa, imaš vedno feeling, da je še ta hud del pred nami. Tako da to je tudi en del razloga, zakaj še vedno jaz mislim, da noben od nas še ni v glavi čist tam, ker imamo še vedno, ok, imam še naslednji korak, da dosežem, preden bom začel sedeti na lovorikah in se, ne vem, bahati s tem, karkoli. Se ne, da se bo to zares zgodilo, ampak. Bojan, ampak ravno ti si v enem intervjuju, mislim, da s gospodom Paharjem dejal, da si dosegel že vse, kar si kdaj želel in da vse, kar je od tukaj naprej, ne, da je to bonus. Je kdaj potem to, da bi človek kar malo počival na lovorikah, če dosežeš vse, kar si želel, ne? Ja, se jaz tudi v hribe ne hodim, tako da mi je ta koncept hribolaznih. Ja, mi ni tako blizu, ampak ja, kar se mene tiče, jaz sem vse neke otroške sanje odkljukal. Strinja se s Krisom, da pač ustvarjanje se nikoli ne konča, zaradi tega, ker nima nobene definicije, do kam ne bi prišel. Tako da v bistvu že samo stvaritev nečesa novega je vedno izziv, ki ti v glavi naredi koncept tega, da dokler tega ne končaš, nisi nikjer. Pravzaprav je zelo zanimivo, ampak ko začneš ustvarjati nov produkt, dokler ta pesem ali album ali karkoli že ustvarjaš, dokler to ni končano, se počutiš dobesedno, tako bi rekel, kar nič vreden, malo v nekem smislu, tako kot da nič prej ni veljalo, dokler to ne bo narejen tako, da bomo vsi zadovoljni. In iz tukaj izhaja, se mi zdi, pač ta občutek, ki ga je Kris opisal, ki ga imamo vsi, da je vedno še nekaj naprej. Ne glede na to, a je to po standardih nekoga, ki bi gledal od zunaj, a bi bila ta stvar, ki jo zdaj mi dosegamo, veliko nižja od tega, kar smo prej imeli. Pač vsak nov cilj in vsaka nova stvar, ki jo treba narediti, je nov vrh, ki se ti vsakič zdi višji iz nekega razloga. Vseeno si rekel, ne, da so bile to tvoje, tudi otroške sanje, kaj pa tvoje, Kris, so bile podobne Bojanovim? Mislim, podobno kot Bojanovim sanjam sem definitivno presegel to, kar so bile moje otroške sanje. Iskreno težko rečem, kaj so bile zares moje otroške sanje. Vem, da sem od neke točke naprej, recimo 13-14 let dalje, ko sem se začel zanimati za igranje kitare in glasbeništva, sem začel si želeti, da bi nekoč lahko živel od glasbe, kot moj oče, in da bom lahko nekoč svoji nastopajočki glasbeni karieri rekel pač kariera in ne samo hobi. Ampak zares nisem vedel, kaj točno hočem doseči. Bolj so se stvari sproti razvijale, skupaj smo tudi neke cilje postavljali. Vem, da je bil en velik cilj, recimo to, da bi nastopal na Ziget festivalu, kar se je tudi lani zgodili. In ko to pride, je kar tako, imaš malo en tak vakuum tega, kaj je tvoj naslednji veliki cilj. Na srečo je zdaj prišel pač ta karneval za nas, da hočemo imeti svoj velik open air festival in da je to naš moj veliki naslednji cilj, ampak ko se bo pa to zgodilo, pa spet treba razmisliti, kaj pa zdaj spet pride. Ja, nekako Evropa je vaše igrišče zdaj, ne, koncertno. Kaj pa čez lužo? Kdaj pogledujete tudi tja? Ja, v bistvu smo se s temi pogledi čez lužo že srečali. Nažalost je zdaj v tem obsegu, ki bi se ga mi čez lužo lahko lotili, bilo vse precej na hiter in organizirano in odločitve bi se mogle zelo hitro sprejeti, tako da v bistvu, ko smo dobili povabilo, da bi igrali v New Yorku, je bilo že toliko pozno v tem procesu, da mi sploh nismo uspeli dobiti delovnih viz, da bi pravočasno sploh lahko prišli na ta koncert, tako da smo tisto takrat skenslali. Rabiš delovno vizo sam za en nastop. Tako. Potem pa smo imeli povabilo za v Avstralijo, 2-krat, če se ne motim, 2 leti zapored. Smo na povabilo za eno tako manjšo turnejo po Avstraliji in smo nažalost mogli obakrat odpovedati, ker je prvič, ko naj bi se zgodila, smo imeli že bukirane 2-3 koncerte v tistih dnevih, drugič smo bili pa v studiu v Hamburgu, kjer smo snemali album. Tako da se nismo mogli niti enkrat te Avstralije dokopati, ampak smo se pogovarjali, da v bistvu, če se bo zgodila še kdaj opcija, da bi ful radi šli, jaz bi ful rad videl krokodile, te slanovodne. Ja,
Mogoče še bo opcija, jaz ne vem. Bomo videli. Tudi za Avstralijo bo treba vizo dobiti, če se to zgodi. Ja, definitivno. Evropa je nekoliko lažja, ne? Evropa je mnogo lažja, še Anglija je ok. Zdaj, ko pogledamo napovedi koncertov, Pariz, London, Amsterdam, to so res prestolnice, velika mesta. Je kaj strahu, ko date ven ta mesta, da boste prišli tja in da bo prazna dvorana, da ne bo razprodano, da ne bo euforije? Zdaj, ko ste že nekako navajeni, ne? Ja, siguren. Mislim, sploh za kakšne kraje, ki jih recimo manj pogosto delamo, oziroma kjer vemo, da smo v preteklosti, da nismo imeli toliko obširne fanbaze, kakor drugod. Ampak še vedno radi probamo kakšen kraj, kjer še nismo bili, ali pa tam, kjer smo prvič bili, pa mogoče ni bilo toliko ljudi, pa se pravimo vrniti, pa koga več privleči s sabo. Če ne drugega, tudi hudo zveni, da je še kakšen tak kraj na tour bannerju, poleg vseh. Ampak ne vem, meni se zdi, da vedno nekako zaupamo, da tudi ljudje, s katerimi organiziramo te koncerte, da oni vejo, kaj se spuščajo z nami, da vemo, kaj lahko skupaj dosežemo, in pol nam nekako oni in naš booking agent iz tujine tudi dajo nekako samozavest, da si upamo to neki iti narediti. Zdaj pa mogoče besedo dve v teh turnejah. Mi laiki s kavčev si predstavljamo, da je to noro rock'n'roll življenje, neprespane noči, žuranje, oboževalke, pač vse, kar smo videli in prebrali o rock'n'rollu. Kakšna je resnica? Je kaj na tem, si privoščite kdaj korak čez mejo, ali je to res profesionalni posel, ki ga opravljate? Ja, nažalost smo, kar se tega tiče, bi rekel, precej dolgočasen band za Šohkast. V bistvu smo zelo hitro ugotovili, da neprespane noči bodo del tega, ampak neprespane noči v povezavi z nekim življenjem, ki ne vključuje drog ali pa substanc, ki bi ti omogočale potem neko delovanje na povišanih obratih, brez da bi noter prinesel ta spanc, da pač to ne gre. In ker hvala Bogu smo ljudje, ki se ne poslužujemo vsega tega, smo se pač raje odločili, da bomo te neprespane noči probali nadomestiti z dopoldanskim ali pa popoldanskim dremežem, ali kako se reče, nep. Ja. Tako da ja, v bistvu je zelo naporno, sploh ko je dolga turneja, ker praktično, tako bom rekel, ne smeš zboleti. Se pravi, ko zboliš, je prvo kot prvo boš verjetno ti padel in boš ti slabši, drugo kot drugo je pa lahko pač okužiš še koga zraven sebe, in če cel band zboli, je to kar slabo na turneji. Kako se pobereš na turneji? Na turneji se pa nimaš časa pobrati. Tako da v bistvu je samo ta borba ne zboleti. Kar se pa tiče turneje same, imamo pa recimo da 3 različne načine turneje. En način je turneja z turbasom, se pravi, to je tisti avtobus, ki so gor posle, pa dnevna soba, pa WC, pa vse, se pravi, to je nam najljubši način turanja, zaradi tega, ker je v resnici tudi edini način, ki se lahko spočiješ med samo turnejo, se pravi, če sta si koncertni lokaciji iz ponedeljka na torek oddaljeni, 12 ur vožnje, ti teh 12 ur pač lahko čez noč spiš, in avtobus potuje in zjutraj se zbudiš na lokaciji, kar ti omogoča prespane noči, tudi omogoča, da recimo greš potem popoldne malo po mestu pogledati, tako da to je zelo lepo. Potem opcija je, da se med lokacijami leti, kar smo tudi izkusili in je grozen. Najhuj. Najslabši v bistvu, zaradi tega, ker vedno moraš loviti jutranje lete, kar pomeni, da recimo v ponedeljek končaš koncert okoli 10-11 ure zvečer, pa dokler se vse spakira, pa se pride v hotel, je ura okoli 1 zjutraj. Jutranji leti pomenijo, da moraš biti na letališču nekje med 4. pa še idealno 6. uro zjutraj, in potem, dokler se prcijazaš do lokacije oziroma države, v kateri nastopaš, pa dokler prideš do direktno prizorišča, kjer moraš tonsko vajo prvo narediti, je kar mučen proces, pa skozi z neke klime na toplo, na klimo, tako to te kar utrudi. In potem tretja opcija je pa kombi, bi rekel, pa hoteli, ampak recimo zdaj, ko se bomo turneje lotili, je turneja tako organizirana, da je med lokacijami, mislim, da največ 4 ure vožnja, če se ne motim.
Ja, razen Pariz, London, ne, tam se leti. Dobro, tam se leti, ampak načeloma bomo se s kombijem vozili in to je v redu. Zjutraj se lahko naspiš recimo do 10-11 ure, se s kombijem 4 ure odpeleš, naredi se tonska vaja, se gre nazaj v hotel počivati in potem koncert. Je šlo že kdaj na nož ali boste ujeli vaje, koncert? Je bilo že kaj dramatičnega? Šlo že na katano. Je bilo... mislim, že nekajkrat smo imeli težave na šengenski meji, zaradi tega, ker je bilo kaj narobe z ATA karnetom. To je pač dokument, ki ga rabiš imeti, kadar izvažaš oziroma uvažaš svojo robo, svojo opremo ven iz Evropske unije oziroma nazaj noter, oziroma v katerokoli državo, ki ni pač del nekega free trade agreementa. Tako da to smo imeli že nekajkrat, ker nujo. Najhujši primer je bil pa, ko smo imeli en dan nastop v Münchnu, naslednji dan pa v Hagu na Nizozemskem. In je bila v Münchnu poledica, par dni je bil pač čisti kolaps vseh javno-prometnih infrastruktur in so nam 2 leta zapored skenslali iz Münchna v Amsterdam. Tako da smo pol na koncu mogli najti let iz naslednjo jutro iz Stuttgarta v Amsterdam, ampak pol nismo vedeli, kako do Stuttgarta priti, ker so bile tudi vsi vlaki so bili čist out in na koncu smo kao izbrali, gremo z Flixbusom, kar je bila ful slaba odločitev, ker je pol, pač ne, ob 6 zjutraj smo ga imeli, smo prišli tja na postajo in ga pač 1 uro ni bilo, mraz je bilo, ne, minus ali pa 0 mogoče, ja. Pač res je bilo grozen in pa smo na koncu mogli najti dva taksista, ki sta nas zafurala, ker nas je bilo pač ful opreme smo imeli, da so nas zafurali do Stuttgarta in smo ful denarja za to dali, ko mi prišli do Stuttgarta, ko mi ujeli to letalo, bili stisnjeni v one kombije, da smo sploh prišli do tja in pol, hvala Bogu, priletelo v Amsterdam in pol še iz Amsterdama valjda s kombijem do Haga, da pač to je tudi še uro pa pol vožnje. Tako da tisto je bil kar naporen dan, ampak smo ujeli. Sam se mi pa zdi, da smo tonsko sploh delali na koncu, se ne vem. Ne spomnim se, je bil pa ful koncert. V res legendarnem haškem klubu Part van Troje. Part van Troje. Potovanje tja pa nič kaj zvezdniško. Kdo pa je tisti v skupini, ki takrat, ko pride do takih situacij, miri zadevo in išče rešitve? Ali vsi skupaj? Jaz bi rekel, da smo kolektivno kar nagnjeni k temu, da se stvari rešijo, ker nam je do zdaj že jasen, da s teženjem ne bomo itak nič rešili. Jaz bi prej rekel, da noben ne paničar in da preveč ljudi išče rešitve hkrati. To smo imeli večkrat problem, da smo več opcij iskali, pa je bil pa dilema, katero opcijo zdaj izbrati od tega, kar smo rešili. Mislim, Jure ima ponavadi vedno ful enih idej, kako bomo nekaj naredili, pa kako bomo to poceni naredili, pa jaz imam tudi vedno pač kakšno idejo, kako bi to naredili. V tistem času je bil tudi zraven še tour manager Scott iz Škotske, ki je imel najpametnejšo odločitev, ampak se nismo odločili zaradi tega, ker je bila kao dražja. Na koncu smo pač plačali dvakrat več, kot bi bila ta originalna. Ampak ja, tako da je veliko glav in veliko zelja vedno v takih situacijah. In vsaka šola potem nekaj stane. Zdaj koncertirate po Evropi, v Sloveniji. Kje imate najbolj močno bazo oboževalcev? To še vedno v Sloveniji je že kakšna evropska država, kjer so bolj euforični oboževalci, oboževalke? Ne, absolutno je v Sloveniji daleč največ oboževalcev pač naše glasbe in ljudi, ki nas spremljajo. Ampak so se pa zelo pridno približali tudi v kakšnih drugih državah in imamo res neverjetno zvesto publiko. Tako za ljudi, ki sploh niso, bi rekel, tesno povezani s tem jezikom pa z glasbo, ki se mogoče veže na našo, ker vseeno jaz bi rekel, da smo, kolikor smo poslušali glasbo iz tujine, smo največ, vsaj jaz nazase vem, da sem daleč največ inspiracije črpal iz bendov, ki so slovenski bendi ali pa bendi iz bivših držav, bivše Juge. In pač, da ljudje, ki so iz držav, ki niso sploh vezane na ta zvok, na ta sentiment, da so toliko močno postali del tega in da se čutijo del tega, je neverjetno. Tako da, kaj pa vem, je kar enih držav, definitivno Finska, Poljska, Nizozemska. Nizozemska je zelo močna.
Anglija je močna, Nemčija je zelo močna, ampak zelo razpršena, kar nas pa tudi Ja, najbolj, ko delamo plan za Nemčijo, nas to najbolj mede, ker imamo v bistvu zelo veliko poslušalcev, ampak so, kada bi se en toliko porazporejeni po tej veliki državi, da je zelo problematično se odločiti, igrati. kam Ja. iti. Aha. Ja. Zanimivo mi je tudi, ne, da kamor pridete, znajo besedila v slovenščini. To je pa tudi vas presenetilo, velikokrat poveste. Še danes to fascinira. Mislim, to je noro. In v bistvu. kako te ne bi. Razumel bi, da so se naučili recimo Carpe Diem, da je pač iz Eurovizije prišlo in da so ljudje to poslušali, ampak neverjetno je, ko prideš na koncert. Mislim, da Kris lahko najbolj pove, recimo direkt, ker so njegova familija, ki so na Nizozemskem. Jaz imam, moja mama je Nizozemka, tako da imam familijo na Nizozemskem in so oni bili na našem koncertu v Amsterdamu leta 2023, to je bil en dan po unem, Infamous Hagu, ne, po tej ludi vožnji. So prišli in smo imeli polno dvorano v Amsterdamu, v legendarnem klubu Melkweg in je bilo pač, ne vem, 1500 Nizozemcev oziroma ljudi živečih v Amsterdamu, ki so pač peli naše komade od začetka do konca in so bili moja familija, ki so pač Nizozemci vsi čisti, da kaj se dogaja, kako, mislim, pač oni so mislili, da so prišli v sobo, ne vem, 1500 ljudi iz diaspore, ne, pač nisem mogel verjeti in mi je prav stric rekel, da je vprašal enega zraven sebe, iz kje si ti, ki ga je videl cel koncert pet, pa je bil tako, jaz sem Nizozemec, sta se v nizozemščini pogovarjali in sam tako ni mogel verjeti, kako znaš cel koncert odpet, kaj misliš? Pri čemer pač oni, ki pa so že 20-25 let v stiku s slovensko kulturo, znajo mogoče 2 besedi reči, ta veš slovenščine. Tako da so jim kar pokazali, kaj se da na hitro naučiti. Pa gre kdaj ta ljubezen oboževalcev do slovenščine dlje od besedil, da potem prav se učijo slovenščino? Ste spoznali kakšne take oboževalce? So že prišle govoriti v slovenščini, Ja. se spomnim. Ja. Hodijo pravzaprav precej redno z učbeniki, prvi razred, pač nekako za tujce za učenje slovenščine. Te učbenike jim pač prinesejo, da jih tudi podpišemo in pač nam dejansko pokažejo, kdaj, da se noter vaje delajo, a ne, ni samo učbenik kupljen. Zelo veliko slovarjev smo podpisali, veliko enih tatujev, pač z besedili v slovenščini na ljudeh, ki niso Slovenci, tako da v bistvu gre to zelo, zelo daleč. In tudi vem, da veliko teh tujcev se je začel družiti recimo s fani iz Slovenije in so začeli neka prijateljstva, neke kroge, se pravi, da so zdaj neke mešane družbe in potem eni druge nekaj učijo, tako da to je šlo zelo, zelo daleč. Mi imamo, to vsakič moramo povedati, obstaja ena skupina, ki se imenuje Joker Out Subs in to je ena skupina ljudi iz celega sveta, ki vse naše vsebine v slovenskem jeziku in definitivno bo ta šokcast tudi del tega, prevedejo v dobesedno 10 jezikov svetovnih in pač naredijo podnapise na vsakem videu. Tako da ta video bo dobil sigurno podnapise. To ni vaša poteza, to dejansko so oboževalci, ki poskrbijo za to. To je skupina... Ker sem opazila, da so intervjuji vaši. To je skupina fanov, ki so se začeli s tem ukvarjati in ta projekt je zrasel tako dovolj daleč, da ljudje zdaj da smo že dobili par diplomskih in magistrskih nalog iz ali tega projekta ali spremljanja benda Joker Out kot nek fenomen v tujini. Tako neverjetni so, pa toliko so hitri, pa toliko so dobri, vedno se organizirajo, da vsaj del njihove ekipe pride na koncert, kakšen naredimo z njimi intervju, kakšne akcije posebne. Tako dobesedno ne moreš verjeti, kaj je neka gverilska akcija enih ljudi, ki jim pa samo to veliko pomen prinesla in koliko enih novih prijateljstev in povezav in tako bolj daleč je šlo, kot bi si kadarkoli sploh lahko predstavljal. Zdaj ne moremo, pa seveda imamo tudi oboževalk, ki jih je verjetno veliko. Kakšne imate kaj izkušnje z njimi? Grejo kdaj čez mejo in dobivate kakšna nespodobna povabila? Zdaj, ko sem v redakciji povedala, da prijo fante iz skupine Joker Out, je završalo, tako da si predstavljam, da vedno malo završi, ne? Občutite to? Ja. In mogoče kakšna... Ne, nikoli, jaz mislim, da v 99,999% primerov pač ni predaleč in so zelo spoštljivi do nas. Jaz celo mislim, da kdaj se
s prevelikim strahom nastopajo do nas, kar ne bi bilo potrebno. Jaz mislim, da smo mi zelo dostopni ljudje in da lahko vedno pridejo reči živijo, če ne drugega. Tako da vsaj na koncertih in to so do zdaj bile vedno odlične izkušnje. Sploh zdaj se ne bi spomnil, da bi bilo karkoli kaj narobe. Tudi vedno večinoma jih gremo vedno radi pozdraviti, ker pač je ful lepo, da pride v takem številu na naše koncerte, tako da jih gremo z največjim veseljem, se jim gremo zahvaliti za to, če ne drugega. Tudi v teh primerih je bilo vedno vse ok. Ja, mislim, se strinjam, da na koncertih je več ali manj. Sploh sem se omejil na koncerte. Ja. Tako je, na koncertih je več ali manj vse ok. Potem v privatnem življenju se pa znajo kakšni... Pridejo kakšna povabila na zmenke? Nespodobna povabila? Ja, pridejo, ja. Kako pa takrat odreagirate? Ignoriraš to. Aha. Jaz imam ugasnjene message requeste, tako da ne vem, sploh ne vem, a pride ali ne. Kaj pa mogoče ta darilca, da vidim, da sem malo v zadrego spravila, ta darilca so bila kakšna posebna, so kakšne posebne stvari letele na oder, imate kakšno tako stvar v spominu, ki bi bila mogoče za šokest, ne? Ja, za šokest bi bile verjetno one voodoo lutke, recimo. Aha. To vedno povemo, ja. To je bilo kar weird. Sem tisto neče na oder priletel, tisto. Ne, to smo Tisto bo še bolj scary, ker nam jih je pač ugledala za oči, pa nam jih dala. Ja. Aha, vseh 5 članov, že kaj prebodene. Zdaj, ko sem iskal doma osebne predmete, sem tudi to voodoo lutko spet videl. Sem tako, okay. Ampak resnici na ljubo, glede na to, da smo vsi v redu in da bi od takrat minili že nekaj časa, bom rekel, da so mogoče te voodoo lutke pač tako bolj za srečo, kakor v bistvu nam jih je predala, tako da smo jih lahko mi dali na varno, da se čuvamo. Niso bile voodoo lutke v smislu, da ne bi prinesla že prebodene. Prebodene pa pred nami, ki le zdaj kaj je, tako švika rame, tako švika. Ja, pa kaj pa vem, čudnih daril prav preveč ne dobivamo. V bistvu, tako ko potujemo, največ dobivamo darila, ki so vezana na to lokacijo, kar je ful lepo, zato ker dostikrat odkrijemo nekaj novega, ponovadi kakšne ali sladice, ali kakšne, bi rekel, legendarne podobe ali pa simbole teh krajev, kamor smo prišli. Tako da se čez ta darila tudi marsikaj naučimo. Ja. Sončnih očal nikoli več v življenju ne rabimo kupiti, če jih nočemo, ker nam jih toliko veliko vržejo na oder, da je to noro. Pa plišastih medvedkov tudi ne bomo nikoli več rabili kupiti. Pa kakšno spodnje perilo verjetno. Spodnjega perila tudi ne rabimo kupiti. Je malo tesno, priznam, ampak... Je pa barvasto. Je pa zelo barvasto, čipkasto, lepo. Priletijo kdaj tudi kakšne moške spodnice na... Priletijo? Kje sem zadnjič dal na glavo v spodnice? V Makedoniji. Ne vem, spomnim se, da si jih imel nekaj na glavi. Mislim, da v Makedoniji. V Makedoniji so mi priletele take konkretne spodnice in sem tako pogledal, tako, kdo je to vrgel, in pač sta bila 2 fanta v publiki in je dvignil roko. In je bil toliko vesel spomnim tega žara, da sem jaz tiste spodnice vzel in jaz sem bil tudi in sem jih dal tako na glavo in ne vem, je bil čiste. Gledale so relativno čiste. So bile uporabljene z etiketo. Ne, niso bile z etiketo. Ja, zdaj pa fanta, če se še malo zazremo v prihodnost. Napovedali ste že letos 10. obletnico na Kardeljevi ploščadi, oziroma tam, kjer se je vse začelo, tam, kjer vas veže spomin. Kaj napovedujete za to 10. obletnico? Vabite na karneval, ne? Ja. Bo to nek veliki dogodek, ki si ga bodo vsi zapomnili verjetno? Že kaj potekajo priprave? Ja, tako kot si rekla, ne, karneval, to je, pa te besede ne jemljemo zlahka, to je, veliko smo razmišljali o tem, kaj bo ta naš festival in smo se odločili, da pač to mora biti karneval, da to ne bo zgolj in izključno naš največji koncert kadarkoli, ampak pač tudi neko celodnevno karnevalsko dogajanje. Mi se, v bistvu smo že zdaj zelo v pripravah, full brainstormamo, kaj bi dejansko imeli, da se dogaja čez dan, ampak moja želja je, da ko stopaš noter, da boš se počutil, da si prišel v nek
ograjen magičen svet noter, ki te nekako nazaj potegne v, ne vem, 50, 60, v nek ta karneval, kjer bojo neki ljudje tudi zelo karnevalsko oblečeni, kjer boš lahko na raznih stojnicah počel razne stvari, mogoče se zavrtel na kakšnem ringelšpilu, pa tako. Tako da jaz upam, da bo to dogodek, na katerega bojo v Sloveniji prvič v zgodovini ljudje hoteli čim prej priti. Tako, da ne bodo prišli samo na koncert. Je pa zelo pomembno to, kar je Kris povedal, v bistvu, ker je to karneval, so absolutno vsi, ki bodo prišli, oziroma vsi, ki boste prišli, ste lepo vabljeni, da se tudi vi oblečete nekaj, kar za vas predstavlja karneval. Tako da bi bilo, tako kot je Kris rekel, en magičen kraj si tudi zasluži, da kamorkoli pogledaš, okoli sebe vidiš ljudi, ki so iz nekega drugega časa, prostora, vesolja, kakorkoli že. Tako da jaz mislim, da bo to v bistvu zelo unikaten dogodek. Mi se že trudimo in se bomo potrudili, da naredimo nekaj, kar pač Slovenija še ni videla. Pripeljali bomo tudi gosta, ki ga Slovenija še ni videla. Tako da definitivno bo nepozabno za nas, za vse tiste, ki pridejo, za tiste, ki pa ne pridejo. Bo pa nepozaben občutek, da so to zamudili. Tam bo verjetno mogoče slišati te nove pesmi, ki zdaj nastajajo. Ne? Absolutno. Bo dogodek posvečen samo vaši glasbi, bo to več odrov, imate že koncept dodelan? Ja, koncert bo definitivno posvečen samo naši glasbi, kar pa ne govori v nasprotju s tem, da gostujoči ljudje na odru ne bodo odigrali še česa svojega. Zdaj rekel si, da si želiš, da bi občutek, kot da se vrnemo nekaj desetletij nazaj. Ne? Ko vas človek gleda, se zdi, da se tudi vi radi vračate nazaj v čase, ko ni bilo te moderne tehnologije, tega divjanja skozi svet. Kako dojemate vašo generacijo? Ste preveč nostalgični, se bojite prihodnosti? Kakšna je ta vaša generacija Z? Vi ste ta znamenita generacija, ki se je prva rodila v svet tehnologije, ampak si želite pa nazaj v črno-beli svet polaroidov in počasnejšega tempa. Ja. Jaz, ki si nas na začetku napovedala, sem bil kar šokiran, ker si naj naslovila kot predstavnika generacije Z, zaradi tega, ker se jaz tako do neke mere zelo oddaljeno počutim od te generacije Z, kljub temu, da pač smo po definiciji spadamo tja noter, ampak se mi zdi, da če se orientiramo na to zahodnjaško kulturo, ki je vedno z zamikom prihajala v Slovenijo, smo mi, jaz pa Bojan, pač odraščala v času, v kateri je bila tehnologija, s katero so milenici odraščali, recimo v Ameriki. Se pravi, mi smo še vedno imeli, telefoni so šele proti koncu osnovne šole oziroma srednje šole šele prišli, mi smo še vedno računalnike uporabljali, PlayStation, Game Boy, vse to. Tako da imam še vedno malo občutek, da kulturno vsem spadamo še v rahlo starejšo generacijo, ampak, tako da, kar sem hotel reči, da se dostikrat in jaz in ostali počutimo, da zares ne razumemo, kaj se zares dogaja z generacijo zdaj in kaj imamo mi za reči, da to tem ljudem pač neki pomen, očitno pač pomen, ampak jaz mislim, da glavna stvar, ki manjka nam in tudi mlajšim od nas, neka avtentičnost, neka avtentična izkušnja človeška, medčloveška in da zaradi tega se vračamo v stare čase in ne vem, delamo polaroide, snemamo videospote o črno-belem, poslušamo glasbo in smo inspirirani iz tistega časa, kjer pač ne vem, danes se tok našega družbenega življenja odvije prek družbenih omrežij in pač prek telefona, da se išče neko novo raven avtentičnosti, nek sam pač ta medčloveški odnos, ki ga toliko manjka. In tudi, jaz mislim, da tudi nam to dost manjka, sploh pa še vedno mlajšim od sebe, mislim od nas. Ste nekako stare duše, bi lahko temu rekli. Mislim, stare duše. Zdaj, jaz se strinjam, Kris je dobro rekel, da v bistvu že tako, kot kakšna generacija smo, bi rekel, zelo zmedena in v bistvu že polarizirana, razdeljena. Če se že v taki generaciji sprašujemo, a smo sploh del te generacije, to pomeni, da ni nekih jasnih definicij. Ampak se mi zdi, da danes v modernem svetu pravzaprav je nekako že postalo vse en del katere generacije si, zaradi tega, ker se življenja bolj ali manj, vsaj tistim, ki so redno povezani z računalnikom in z internetom, se
vedno bolj oža ta krog tega, da vsi postajajo ena generacija. Zaradi tega, ker vsi doživljajo v resnici isto izkušnjo. Ker nam socialna omrežja vsem dajo dostop do istih informacij. Prej se mi zdi, da je najbolj definiralo to razliko v starosti, v generaciji to, da je pač tvoje življenje baziralo na sprejemu drugih informacij. Otrok je sprejemal informacije peskovnika, igranja s prijatelji, osnovnošolec je sprejemal informacije učenja, nekega družbenega razvoja, starejši so začeli z neko službo in tako naprej in tako naprej. Medtem, ko danes v resnici vsi praktično sprejemamo informacije prek istega medija, in omejitev teh informacij ni več v skladu s tem, koliko si star, odkot prihajaš, ampak je dobesedno samo v skladu s tem, a imaš dostop do interneta ali ne. Tako da moje osebno mnenje je, da se glasba ljudi dotakne zaradi tega, ker je pač kokarkoli vzameš, da smo povezani z internetom, s socialnimi omrežji, z nekim drugim načinom razmišljanja in filtriranja informacij, smo ljudje željni človeške izkušnje in smo željni občutka, da smo človek. In naša glasba definitivno pač predstavlja to, ne samo zdaj naša glasba, ampak glasba, ki je organska, se pravi, da je 5 ljudi v skupini nekaj ustvarja, da ustvarja zvok, ki je vsakič malo drugačen, ki ni elektronski in ki ga ni mogoče v resnici nikoli več poustvarjati na koncertu. Da je to izkušnja, ki jo mi delimo potem z ljudmi, ki se pridejo družiti na en dogodek, ki v bistvu spoznajo nekoga novega, mogoče skadijo svoj prvi cigaret, ali pa prvič se zaljubijo, ali pa jih je prvič strah, ali so pa prvič euforični. To so vse zelo človeške izkušnje, ki se pač morajo doživeti čez življenje. In se mi zdi, da mogoče kakorkoli se nam zdi, da gre vse v smer tega, da je vedno bolj robotiziran svet, pa vedno bolj individualen, po drugi strani bodo, po mojem, vsaj upam, ljudje vedno bolj stremeli k temu, da pač pridejo do človeških izkušenj. Zakaj je Polaroid ful bolj zanimiv kakor telefon? Zaradi tega, ker kakorkoli obrneš, ta slika ujame čustva in to ljudje čutijo. Drugačne so slike, ki jih pogledamo iz Polaroida, kakor iz telefona. Ne vemo zakaj, ampak vedno so nam všeč. Svetloba ni popolna, ima tisti nek granulat, tisti grain, ki ti naredi malo imperfekcije in nam je bolj všeč, ker je pristno. To, kar pa ujame vsako perfekcijo, v bistvu ni to. Sem vedno razmišljal, misliš, da bomo čez 30 let gledali nazaj na te iPhone fotke kot vole, kjer vibe, koliko je to retro? Verjetno ja. Čeprav zdaj smo, če jaz prav razumem, so zdaj te kamere že dosegle kakor kvaliteto, ki nadomešča oko. To je bil cel smisel razvoja tehnologije. Ne vem, bomo videli. Kako pa, če pogledate skozi prizmo glasbenih ustvarjalcev, vidite ta napredek tehnologije, se kdaj bojite glasbeniki, da bo umetna inteligenca posegla v ta vaš umetniški proces? Že obstajajo prve skupine, ki so zaslovele ustvarjanje z umetno inteligenco. Kakšne občutke doživljate ob tem? Jaz bi rekel, da sem iskreno se do neke mere pomirjeno počutim, da smo prišli na sceno in začeli ustvarjati, preden se je dal začeti z umetno inteligenco ustvarjati, da smo se prebili v času, preden je to bilo, in da kar mislim, da bo vedno res, je to, da bo, ker so ljudje željni te neke avtentične človeške izkušnje, bojo vedno hoteli hoditi na koncerte in videti glasbenike, ki v živo igrajo. Tako da jaz mislim, da iz tega aspekta smo varni. Ne znam si pa predstavljati, kako bo to izgledalo v prihodnje, ko boš kot mlad artist se probal prebiti na sceno na družbenih omrežjih svojo avtorsko glasbo, kako boš v poplavi vseh teh AI glasbenikov oziroma že vzpostavljenih glasbenikov, ki si pomagajo z AI-om, kako boš proti njim konkuriral v pač tem digitalnem tržišču. To je pa težko vprašanje, se mi zdi. Ja, v bistvu dobesedno to, kar je rekel. Se pravi, danes je zelo pomembno, da je algoritem na tvoji strani, kar tudi nam še ni čisto jasen in nam to bolj razlagajo ljudje, ki nam pomagajo s socialnimi mreži pa takimi stvarmi. Ampak AI modeli so verjetno narejeni tako, da pač se bodo, kolikor se le da, perfektno vklapljali v algoritem, medtem ko je zelo močno vprašanje, kako bojo ljudje, sploh ljudje, ki so novi na tržišču, lahko konkurirali nečemu, kar je perfektno prikrojeno temu, da ustreza in ugaja algoritmu.
Tako da verjetno se bojo mogli tako zgoditi v enem trenutku pač regulacije tudi na teh področjih, to ne bo mogel pač biti neka neomejena noviteta in pač se razvijati kar v kamorkoli si želi v neomejeni obliki. V Italiji se je že. Kako? V Italiji so že uvedli zakonodajo za regulacijo. Vse, absolutno. Tako da pač vedno več bo tega in bomo tudi v naslednjih letih videli, kaj se bo s tem AI zgodilo. Zdaj zaenkrat je pač, bi rekel, AI pač v en kripto mogoče, ki je bil tudi taka velika neznanka, pa vsi so imeli občutek, da je samo nek način za pranje denarja in ne vem kaj. V bistvu se pa evo zdaj iz dneva v dan vidimo vedno več regulacij in pač postaja del današnjega sveta. Svet se razvija v tehnološki smeri in temu ne moramo pač negirati. Se mi zdi, da bi bil zelo nazadnjaški pogled tega, da zdaj rečemo, to je za nič, to je vse katastrofalno in moramo se upreti temu, ker ne bi bili potem čist nič drugačni od tistih staršev oziroma generacij, proti kateri so Beatli govorili, ne, dajte se obleči v barvo, dajte ne delati tega, kar je delal vaš starš, bodite svobodni, pač čist ista mentaliteta. Sicer bolj res je spodbojena strani računalnika kot človeka, ampak pač v to smer človeštvo gre. Še ne drugega, pa jaz mislim, če bo pač res šlo v nek ekstrem, da bo sam še AI glasba prevladovala na družabnih omrežjih. Upam, da se bo zgodil en tak trenutek, kot je bil po sprostitvi koronskih ukrepov, ki se je pač kar naenkrat, ne vem, je bila neka taka euforija za koncerte, ki so ljudje hoteli ven hoditi, hoteli priti na te koncerte, od katerih smo tudi mi na koncu ful profitirali po koroni. Se mi zdi, da bo tudi, če bo res šlo nek tak ekstrem, se zgodil spet nek tak moment, kjer bojo ljudje pustimo vse, kar je to na družabnih omrežjih, gremo mi na koncerte, gremo v živo se dobro imeti in poslušati prave artiste in pa pol takrat mogoče naslednja generacija novih glasbenikov prišla ven. Novi val, kot pravite. Novi. Generacija ljubezni in upanja. Vedno je generacija ljubezni. Dokler ljudje dihajo, bo muzika pač organska. To je po mojem dejstvo. Ja, nič fanta, jaz bi se vama iskreno zahvalila za tole debato, za vse misli, ki ste jih delila, za vse doživljanja in vama zaželela en lep karneval, prihodnje leto, še prej pa eno uspešno turnejo. Hvala, da ste si vzela čas. Najlepša hvala. Hvala za povabilo. To je bil Showcast, hvala, da ste bili z nami.